Če česa karavanski Astri ne morem zameriti, je to izgled. Dejansko vsake Astri, ker je resnično lepo avtomobil in v takšni malce bolj zanimivi modri barvi, se mi zdi še posebej privlačen. Ampak sem vseeno prepričan, da jih na cesti ne bom videl ogromno. Pri Oplu so ugotovili, da je v Sloveniji večina insigni črne barve z dizelskim motorjem pod pokrovom in v karavanski obliki. In čeprav je Astra razred manjša, verjamem, da bo vsaj eden, če ne bosta celo dva parametra ostala enaka. Sicer bo verjetno karavanov manj, ker jih kupujejo predvsem trgovski potniki, bodo pa barve verjetno podobno umirjene kot pri insigniji in pod pokrovom večine bo najbrž tudi dizelski motor. Ampak ta ima bencinskega, novega z oznako Sidi, kakršnega sem preizkusil že v Kaskadi, ko smo se podili po Dolomitih in mi je bil všeč, le porabil je preveč. V Astri je manj požrešen, predvsem ker je lažja in zahteva manj kot 8 litrov, kar je za 125 kW moči dokaj v redu. To je seveda več od dizelskega motorja, ampak če ne delate veliko kilometrov, ga vseeno priporočam. Je pohvalno tih, lepo vleče že iz spodnjih vrtljajev in to povsem zvezno. Kako se Astra pelje, si pogledal v kakšnem drugem testu, ker je tole karavan, pa zato nekaj podatkov najprej še v prtljažniku. Astra je denimo za skoraj 14 cm daljša od karavanskega Golfa, pa njen prtljažnik vseeno ponuja okroglih 100 litrov manj prostornine. Ampak sami litri meni osebno niso najbolj pomembni, ker veliko bolj cenim pregrade, zanke in druge drobnarije, zaradi katerih se mi predmeti med vožnjo ne vozijo sem ter tja. In tega je tule res ogromno, od pregrad, mrežic do drsečih podlog. Kaj je vam bolj pomembno, prostornina prtljažnika ali vsi tile dodatki, se morate seveda odločiti sami. In na podlagi tega boste potem seveda lažje zbrali svojega favorita. Sicer pa takšna Astra s tem motorjem in z opremo Cosmo stane okrog 22 tisoč evrov.